Projekt je namenjen vsem osnovnošolcem, torej od 1. do 9. razreda. Tudi med mladimi je vedno bolj priljubljen. Zato, ker sem hotela prebrati nekaj kriminalističnih knjig, pa pač hočem tabelco. Pa, ja. Rada imam kriminalistične zgodbe, zato, ker so bolj zanimive kot druge. Zaradi tega, ker je zabavno. Med počitnicami nisem vedela, kaj naj delam in zato sem pa začela z pustolovci, ker ja, no, rada berem. Jaz sem si odločila za pustolovce zato, ker imam rad knjige, pa rad berem. Ja, pa tudi malo me je naslovnica pritegnila. Projekt poletnih pustolovcev je že 9. leto za povrstjo priredila knjižnica Mirana Jarca Novo mesto. Letošnji odziv je bil super. Očitno jim je tematika ustrezala, imeli smo namreč krimi pustolovce. Mladi so morali prebrati eno kriminalno zgodbo iz seznama in dve po lastnem izboru. Branje je zelo pomembno, bogati njihov besedni zaklad, veliko pomoči je potem seveda tudi v šoli, pri pisanju spisov, tako naprej. Dejstvo je, da projekt na veselje vseh iz leta v leto raste. Leto smo imeli presenetljivo veliko pustolovcev, tako da je številka se vrnila na tisto staro predkoronsko številko, tako da super, mi smo zadovoljni. Tokratni gost zaključne prireditve je bil sicer čisto pravi kriminalist, Andrej Lisec iz Policijske uprave Novo mesto.